Trenutno pomagamo pri odstranjevanju zapuščene lope, tudi pomagamo pri urejanju bregov reke Bistrice, pomagamo v osnovni šoli pri prenovi ograje, tudi pohodniške, markacijske poti se urejajo s pohodniškim društvom Slovenije in tudi ene ograje kraj zraven reke Bistrice, tudi te se urejajo. Še tam doli je še ena avtobusna postaja, še bojo prebarvanje. Tako, še avtobusne postaje se urejajo, tazirane, tudi čistijo pa se steklene in ureja se šolska pot Flisovo. Koliko študentov pravzaprav sodeluje in verjetno niso zdaj tu samo Korošci, kaj ne da? Ne. Smo z vse Slovenije, pridemo trenutno 50 udeležencev, to mesto pa smo dejansko napolnili v 2-3 dneh. Glede na to, da je to že 24. študentska delovna brigada, ima neko tradicijo, se vidi, vse mogoče tisti študenti, ki so bili lani, tudi leto sodeležujejo, je kaj takih povratnikov? Jo, je veliko, vedno znova pridejo povratniki, ker so že bili, nekateri so že 2-3, nekateri celo več 4. Je pa res, da veliko novih pride, kaj smo zelo veseli, ker še vedno vidimo, da je neko solidarnost pa hočejo pomagati sočloveku in ljudem, ki dansko to rabijo. Sicer pa imate tam na Prnicah imate svoj tabor, kaj ne da kamp, ne? Ja, trenutno smo nastanjeni v Bistriškem jarku pri stari osnovni šoli. Tam trenutno imamo postavljene šotore in smo tam.